Uglicodichi alkeni, pa so že nenasičeni ugljikovodiki. In med ogljikovimi atomi pri alkenih pa je vsaj ena dvojna vez. In alkeni imajo končnico N. Tako da če vidimo končnico N, takoj sklepamo, da bo šlo za nenasičen ogljikovodik in da bo imel vsaj eno dvojno vez. Da bo nekje ena dvojna vez. Prej smo imeli vedno samo enojne vezi. Poimenovanje. Rekli smo končnica N. In če imamo takole dva ogljika in vidimo dvojno vez, dva ogljika pomeni et, ne, prej smo imeli kot etan, sedaj pa, ker je bila enojna takrat vez, sedaj pa, ker je to dvojna vez, imamo eten, ker je končnica en. In tudi vidimo na tej sliki dvojna vez, dva ogljika, eten. Pa mogoče, če sedaj pogledamo pa, kako poimenujemo te alkene. Ponovno bomo vštevilčili verigo, ki nam bo povedala osnovo imena, potem bomo zapisali pozicijsko število, kjer bo neka dvojna vez, in pa dodali končnico en, ki nam bo povedala, da gre za alken, za nekoga z dvojno vezjo. Pa če napišem en neki primer, še vedno dodamo, vedno ne smemo pozabiti vodikov, ker ogljiki tvorijo štiri vezi. In tu sem sedaj zapisala neki alken. Prepoznali smo ga, ker smo videli, da gre za alken, ker je vsaj ena dvojna vez. In kako sedaj to poimenujemo? Označimo glavno verigo, ena, dva, tri. In vemo, da bo zdaj šlo za neki alken. Pa pomembno je pa sedaj kaj. Najprej napišemo, ker gre za tri, bo šlo za neki propen. Pomembno pa je, da zapišemo, kje je sedaj glavna, kje je sedaj ta dvojna vez. Tako da napišemo prop in pa pozicijsko število ena, en. Pozicijsko število ena nam pove, da bo dvojna vez med prvim in pa drugim ogljikovim atomom. Pa če narišemo ogljikovodik s štirimi, bom narisala mogoče strukturno formulo, tale še rabi en vodik, tale še enega, pa smo rekli še tri, da ima res štiri vezi. Spet tukaj vidimo, da bo šlo za neki alken. Alken, zato ker je dvojna vez. Če ne bi bilo dvojne vezi, bi kar rekli, da gre za butan. Štirje ogljiki, lepo bi bile enojne vezi, bi rekli butan. Ampak tukaj imamo alken. Dvojna vez je. In potrebno je napisati, kje se nahaja ta dvojna vez. Spet označimo, oštevilčimo sedaj to osnovo imena, koliko ogljikov je v molekuli. In pogledamo tole pozicijsko število. Končnico bo tudi en, ker nam bo povedalo, da gre nekje za neko dvojno vez, ker imamo alken. In potem zapišemo ime. Ker gre za ogljikovodik s štirimi ogljiki, bo to but. In pred končnico en, ki nam pove, da je dvojna vez, zapišemo pozicijsko število, da bomo vedeli, kje je sedaj ta dvojna vez. In ker je dvojna vez med drugim in pa tretjim ogljikom, bo število dve. Kje do kje je? Od dve do tri, tako da je število dve. In ker je med drugim pa tretjim dvojna vez, je končnica en. Ker ko bomo imeli recimo trojno vez, bomo spet mogli označiti kje, ampak tam bo končnica in. Sedaj pa tukaj imamo pa dva en. Lahko bi imeli tudi več dvojnih vezi, ne? Lahko bi imeli na primer nek ogljikovodik s petimi, ena, dva, tri, štiri, pet, pa bi dali mogoče eno dvojno vez sem, pa eno dvojno vez sem in spet seveda narišemo vodike
In tudi tukaj je pomembno, aha, ta že ima 4, ne rabi nobenega, ta še rabi enega. Tudi tukaj sedaj je pomembno, da najprej oštevilčimo seveda glavno verigo, bo šlo za nek bend, pa vidimo, aha, dvojne vezi, torej bo neka končnica en, in pa potem pogledamo, kje se zdaj nahaja ta dvojna vez. Zato je tu bend, ker je 5. Zapišemo, kje se nahaja dvojne vezi, na 2 do 3, pa 3 do 4, in pa, ker sta dve dvojni vezi, je di, e, n. Bend, 2, 3, di, en. In z imenom zdaj zelo dobro opišemo, kaj je kje, ne. Ker če bi zdaj jaz recimo napisala ime, ne vem, recimo, da bi šlo za nek but, 1, 2, di, en, bi z imena takoj videla, aha, but, torej bojo 4 obliki, pogledali bi, aha, končnica en, šlo bo za neke dvojne vezi, in pa tukaj bi videla pozicijo, kje bi se ta dvojna vez nahajala. In ker vidim, da je 1, 2 pa di, bom že takoj videla, okej, tale ogljikovodik bo imel 2 dvojni vezi. In se že lahko kar takole, ker iz but vem, da gre za 4, 1, 2, 3, 4 se lepo narišem. Potem pogledam, okej, med enko pa, tukaj med 1 pa 2 pa 2, 3 bodo dvojne vezi, ker je končnica en pomeni dvojna vez. In potem imam že to osnovo narejeno, potem pa še pogledam, koliko vodikov dorišem, ne. In vidim, ta ogljik ima že 2 vezi, rabi torej še samo 2 vodika, ker rabi pač 4 vezi. Tale ogljik pa že ima 1, 2, 3, 4, torej sploh ne rabi nobenega vodika več. Tale tretji ima pa 1, 2, 3, mu manjka še en vodik. Ta četrti ima pa samo eno vez, tako da še rabi 3 vodike. In to je to. Pozorni smo pri alkenih, da je končnica en, in pa da tukaj pred končnico zapišemo, kje se sedaj ta en dvojna vez nahaja. In to je vse. Upam, da razumemo.